Nogometaši Dravinje so se pretekli vikend po dveh porazih v gosteh ponovno predstavili svojim navijačem na Konjiški Dobravi. Tokrat je bila na vrsti repriza prvega kola iz avgusta lanskega leta, tekma z ekipo iz Šmartnega ob Paki Šmartno 1928. Končni rezultat je bil v prid domačinov, Dravinja je tekmo dobila z 2:1. Več iniciative so v začetku pokazali gostje, prvi resni strel so sprožili že v 3. minuti srečanja. Vratar Dravinje Matevž Klevže je strel zanesljivo obranil. V 5. minuti priložnost Dravinje. Pri strelu na gol je nespretno posredovala obramba gostov, žoga je zletela preko vratarja, goste je zanesljivega gola rešila prečka. Kmalu se je pričela prava majhna ofenziva domačinov. Prvi je v 9. minuti poskusil s prečo Arment. Nato v 19. minuti iz prostega strela Matjaž Kek. Kmalu zatem v 21. minuti pa še ena priložnost domačinov. Vratar gostov Tadej Pošovnik je uspel gol zadržati nedotaknjen. V 23. minuti po zmedi v 16-metrskem prostoru ponovno poskus preča Armenda, nenatančno, žoga zleti mimo gola gostov. Gostje so po uspešnih obrambah strnili vrste in domačine kaznovali z zadetkom v 26. minuti srečanja. Uspešen je bil Senad Jahić. Druga polovica prvega polčasa je pripadla gostom. Prvi je poskusil v 29. minuti Dragar Lazinić, v zadnji minuti pa še Enver Hankić, obakrat je bil domači vratar Matevž Klevže zanesljiv. V začetku drugega polčasa je domačo obrambo izigral Senad Jahić, strel je Klevže ponovno zanesljivo obranil. V 62. minuti Dravinji je uspelo izenačiti, po prostem strelu z glavo je žogo v gol preusmeril Nemanja Buljanović. V 64. minuti še en poskus 30 metrov Buljanovića, vratar gostov Pošovnik zanesljivo brani. Priložnosti so nato sledile na obeh straneh. Najprej Dragar Lazinić za goste, nato v 73. minuti za domačine za okoli 40 metrov Matjaž Kek, vratarja obakrat zanesljiva. Nekoliko kasneje še prodor domačih, vodopivec mimo leve vratnice in v 81. minuti iz prostega strela za goste Prašnikar preko Rahmanovića, ki pa je bil nenatančen z 5 metrov. Končni rezultat je ob izteku srečanja postavil Matic Črnic. Po strelu iz prodora Matjaža Keka in obrambi Jahića se je žoga odbila od prečke do Črnica, ki je izkoristil ponujeno priložnost. Nogometaši Dravinje še vedno zasedajo zadnje mesto na lestvici. Po nekaj všečnih predstavah so razliko do ekipe Šmartno 1928 in Šampioni iz Celja uspeli zmanjšati na 4 točke. Do konca prvenstva ostaja še 6 krogov, od tega igra Dravinja 3 tekme doma, na dveh gosti ekipe iz začelja lestvice Šampion Celje in Bela krajina. Ugodni razpredi teh tekem bi jih lahko še dvignili z neugodnega dna lestvice letošnjega prvenstva. Glavni sodnik Roman Glajžar je imel polne roke dela, na tekmi je pokazal kar 6 rumenih in 2 rdeča kartona. Srečanje, na katerem sta bila izključena po en igralec na vsaki strani, v 45. minuti zaradi drugega rumenega kartona igralec Dravinje Marjan Ribič in tik pred koncem tekme še za goste Anel Omerović, je spremljalo okoli 200 gledalcev.